Peti Mariborski maraton pozitivne psihologije, ker nihče ne more živeti namesto vas. Ko Janez hitro potrebuje zdravnika splošne medicine ali specialista, nič več izgubljen ne kliče na okoli za informacije. Zan vse uredi varuh zdravja. Sklenite tudi vi zdravstveno polico in si zagotovite dostop do zdravnika, ko ga potrebujete. Tudi nadaljavo. Varuh zdravja. Dobro večer vsem skupaj, dobrodošli na četrtem in tudi zadnjem predavanju petega Mariborskega maratona pozitivne psihologije. Danes bova z vami Diana in sodelovka Nina. Hvala prekrasnemu Timonu, ki v ozadju skrbi za tehniko, in pa Maji kot moderatorki klepeta. Danes nas čaka še eno super odlično predavanje, predpraznično nekako. Zdaj bomo spet v enem lepem prazničnem obdobju, ki nas čaka. Pozitivna psihologija bo danes zaključila s tem dogodkom, tako da bomo šli počasi na odmor in z 10. jubilejno sezono že v naslednjem letu 2022 ponovno začeli. Pozdravljena, Nina. Ja, pozdravljeni. Tudi vsi skupaj z moje strani na tem zadnjem dogodku letošnjega leta. No. Tako kot si rekla, ravno tik pred prazniki, pa kako boš ti praznovala, no? Tako je. Upam, da bom praznovala čim boljše, kot se da, s čim več veselja, radosti. Mm-hmm. Zelo sem navdušena nad letošnjimi prazniki za medosebne odnose, za krepitev in spodbujanje tistih odnosov, ki je med letom toliko zmanjkalo časa. Kaj pa ti? V bistvu se veselim ravno podobno kot ti, no, najbolj tega druženja z družino, prostega časa, pa bom rekla, da se tudi dobrih obrokov ne branim. O, to pa res se strinjam. Tako, res smo lahko resnično veseli in tudi vabimo vas, da bi v bistvu te začetke praznikov in lepih radostnih trenutkov začeli v pozitivni, dobrodelni noti. Kajti danes nas čaka še eno brezplačno, spletno in kakovostno predavanje in bi vas toplo povabili, da bi skupnimi močmi podprli dobrodelno časoris. To je mednarodno nagrajen brezplačen spletni časopis za otroke in z njim otroke navdihujejo in tudi spodbujajo, da postanejo informirani, aktivni, sočutni, odgovorni državljani sveta. Darujete in prispevate pa tako, da pošljete SMS s ključno besedo Casoris 5 na 1919. S tem prispevate 5 evrov. Zares hvala iz srca vsem, ki boste po svojih najboljših močeh pomagali in podprli Casoris. Tako je. Hvala pa seveda tudi vsem našim sponzorjem, ki nam omogočajo vsa ta predavanje tega Mariborskega maratona pozitivne psihologije. Tako da hvala AMZS-ju, Vzajemni, Varuh zdravja, Škodi, Lidl Slovenija, Zavarovalnici Triglav, Unikredit Bank, Petrolu, seveda potem kot vedno tudi skupini Primera in Nasti Mulej. Mariborski maraton pa poteka tudi v sodelovanju s časopisom Večer, tako da hvala tudi Večero. To preda s projektom Društva študentov psihologije Kako si. Tako da res iskrena hvala vsem skupaj, da v bistvu omogočate no, ta predavanja, brezplačno predavanje, da se lahko širi ta pozitivna energija in znanje no, naprej med vas, naše poslušalce. Kaj pa se bi vam radi tudi zahvalili, ker smo v bistvu v tem tednu prejeli nagrado. Se spomnite, ko smo vas cel november spodbujali k nakupu naše žene in malo tudi glasovanje za nas je v bistvu nam uspelo. Tako da smo bili izglasovani v letošnji kategoriji ljudi odprtih rok. Tako da hvala vam vsem, ki ste glasovali, hvala vam, da nas spremljate, tako da res odlično. Tako, hvala iz srca. To nam veliko pomeni, kajti brez vas bi bilo vse to za nas zelo nemogoče izpeljati. Tako. O današnjem predavanju pa tako, z nami bo prekrasna gospa dr. Katarina Habe, docentka za psihologijo na Akademiji za glasbo
in pa tudi v zadnjih letih se bolj aktivneje ukvarja z glasbo raziskovalno in predvsem s preučevanjem učinkov glasbe na človekovo celostno blagostanje in tudi psihološko optimizacijo glasbenega nastopanja na drugi strani. Tako da danes bo večinoma pogovora o zdravilnih učinkih glasbe, ki so se ga zavedali že stare civilizacije, dan danes pa tudi zelo zavedajoč se nevroznanstveno. Še eno dobro predavanje, kaj ne, Nina? Tako je, kar se mi zdi, da bomo lepo zaključili ta maraton. No? Bi pa še kot vsako soboto imeli obvestilo o potrdilih. Kot vedno bo naša ekipa, bova z Majo vam delili povezavo do potrdila, kjer izpolnite vse svoje podatke, torej svoje ime in priimek, e-poštni naslov in potem tudi žal tudi številko kartice, da lahko potem seveda se obračuna potrdilo, ki je pa 4 evre. In ne nazadnje bo še sprememba pri današnjem Q&A-ju, kaj ne? Tako, seveda, ja. Žal bo morala Katarina Habe se odeležiti koncerta, no, za nas žal, ker bo skrajšen Q&A. Za veselje drugih poslušalcev pa se bo morala, tako kot sem rekla, odeležiti koncerta v ruski dači. Tako da takoj po posnetku predavanja bova začeli z vprašanji, tako da bi vas kar prosila, da kar tekom predavanja vprašate čim več zadev, da lahko s Katarino 18.50 kar direktno štartamo, da boste izvedeli čim več. No. Tako, sedaj ura je čas, prijetno vas vabimo poslušanju predavanja in se vidimo kmalu. Peti Mariborski maraton pozitivne psihologije, ker nihče ne more živeti namesto vas. Peti Mariborski maraton pozitivne psihologije, ker nihče ne more živeti namesto vas. Pozdravljeni in znova dobrodošli, kako smo vas veseli. Lepa ura pogovora je pred nami, preprosto zato, ker bomo govorili o stvarih, ki nas vse prežemajo. Ampak z nami je danes gostja, v njej je glasba, ona je z njo skratka vso jo prežema in tudi ustvarjajo in mi zaradi nje lahko živimo bolj v melodijah in bolj glasbeno obrani. Glasba je univerzalni jezik. Vsi razumemo ta jezik, pa vendarle vsakogar nagovarja nekoliko drugače. Nas pa najbolj zanima, kako si z glasbo lahko tudi pomagamo do boljšega razpoloženja, celo do zdravja. Skratka, tematika, malce misteriozna, skrivnostna, ampak znanstveno potrjena. Ostanite. Lep pozdrav, doktorica Katarina Habe. Živjo. Kot smo rekli že uvodoma, v glasbi ste, glasba vas prežema, ampak včasih, če smem, malce nazaj. V vsake družini se je pelo, danes tega ni več. Prepeva se iz zvočnikov, iz ekranov, mogoče in vaš uvid uvodoma najprej v tej pesmi. Vi ste izjema, kaj pa večina? Ja, na žalost opažam, da smo se res zelo umaknili kot civilizacijo od izvornih funkcij glasbe. Namreč izvorna funkcija glasbe je bila povezovanje in petje kot tako je najlepši način povezovanja, ki lahko spremlja različne obrede. In jaz se še spomnim, ko sem bila majhna in smo imeli praznovanje rojstnih dni, pri nas je čisto na vsakem rojstnem dnevu prepevalo in tako sem se jaz tudi naučila ogromno ljudskih slovenskih pesmi in tudi večglasnega petja, ker je bilo to vsakič z nami. Da smo zelo konkretni, torej uvodoma običajno pogovore sklenemo s tem, kaj bi svetovali, kako naj vstopimo v svet pesmi, melodij, mrmranja, ne nazadnje, ker mnogi rečejo, nimam posluha. Pa še danes, ko opazujemo na odrih res vrhunske pevke in pevce, zdi se, da je toliko izjemnih glasbenikov, med katerimi ste tudi vi, Katarina. Kako pa naj začnem, ne vem, recimo jaz ali meni podobni posamezniki, ki rečemo, da nimamo posluha? Z radostjo.
Vrniti se moramo tja, kjer pretirano ne razmišljamo. Glasba je čutenje, glasba je gibanje in je pretok. In vsak od nas ima urojeno univerzalno kapaciteto, univerzalno glasbeno sposobnost. In enostavno si moramo dopustiti, da prepevamo, igramo. In tudi to, ne, nimam posluha. Kaj ti pomaga, tudi če imaš najboljši posluh, mimo na drugi strani vrhunske glasbenike, ki jim je zelo zoprn igrati, prepevati, kaj ti pol vse to pomaga? Tako da recept je, pojdimo v tok, bojdimo spontani in pojmo in uživajmo v tem. In najlepše pri tem je, to pa izhaja iz raziskav, da če nas veliko skupaj poje, potem se uberemo, a ne? In kar naenkrat postane petje sinhrono. Tako da jaz pravim, to je tudi recept za našo družbo. Če se med sabo harmoniziramo, če nas je več skupaj, bomo začeli zveneti ubrano. Tako da recept je v skupni harmoniji. Ja, saj so rekli, da Slovenci, samo da sta dva, se je že pelo. Če jih je več, je bilo več glasno petje. Pravi izum našega naroda. Katarina, kako pa recimo lahko spodbudimo, da ta pesem vendarle postane spontana, da je del našega vsakdanjega ritma? Kako vas pesem spremlja preko dneva? Se zjutraj izbujate z živahnejšimi ritmi, morda prav nasprotno z mirnejšimi? Skratka, kako glasba valovi z vami tekom dneva in vseh teh obveznosti? Tudi morda en dober nasvet z vaše strani, mogoče mi, ki se ne zavedamo teh globin glasbe, niti ne vemo, da morda dan začnemo z nepravimi melodijami. Spet preveč razmišljanja, bi rekla, v čutenju samim sabo, ker paše meni, ni nujno, da bo pasalo vsakmu drugmu, a ne? Tako da jaz vsekakor rajši začnem z bolj aktivirajočo glasbo, to je glasba, ki ima hitrejši ritem, tudi glasneje si jo predvajam, zraven sem bolj aktivna, kar pomeni, da prepevam zraven. Potem čez dnevno aktivnost, ko rečemo sploh, če delam kakšno delo, ki je z računalnikom, jaz brez glasbe ne znam delati, ne? Tako da imam glasbo kot zvočno ozadje, pri čemer pa je treba biti pozoren na to, da mora biti glasba res toliko v ozadju, da jo naša zavest komaj prepoznava. Je tako kot nek beli šum, ponavljajoč, harmoničen, da ne prevzema naše pozornosti. Tako da dostkrat izbiram tudi glasbo, ki je prav na YouTube najdemo pod terminom Alpha Brainwave Music, a ne? In ta glasba je za povečevanje naše pozornosti, tako da tudi študentom jo predlagam. In kadar delamo študenti skupinsko delo, sploh z glasbeniki, ki jih glasba, ki jo poznajo, zelo hitro premoti in deluje za njih kot neke vrste distraktor. Pri njih moram še posebej paziti, da izbiram takšne stvari, da hkrati stimulirajo njihovo možgansko aktivnost, po drugi strani pa ne prevzemajo njihove pozornosti. Če pa želim doseči večjo stopno kreativnosti, potem pa dostkrat poiščem tudi Theta Brainwave Music, ki pa vodi še v globlja stanja zavesti. To je pa res že tisto, kar vstopimo v neke take univerzalne energetske kanale, kjer se lahko neke nove inovativne ideje rodijo. Doktorica Katarina Habe, to so pa znanja, za katera bi bila verjetno hvaležni prav vsi, ki vzgajajo ali vzgajamo. Mnogo je nekih prestrašenih mnenj tudi pri starših, ko opazujejo, kaj njihov otrok posluša, pa se jim zdi, da ker njih morda vznemirja ta glasba, da to škodi otrokom. Ste stopili kdaj tudi v to področje raziskovanja? Tukaj imamo vedno dve smeri. Ne? Eno so univerzalni učinki glasbe, kjer izhajamo predvsem iz glasbenih elementov, kot so tempo, ritem, intervali, ki se pojavljajo, ne? Inštrumentacija, potem oblikovna struktura skladbe.
In tukaj vemo, da te parametri v določenih kombinacijah univerzalno vplivajo na to, ali je naš organizem bolj aktiviran ali bolj relaksiran. Skratka, glede na namen, ki ga želimo doseči, usklajujemo te različne parametre. Ne? Po drugi strani imamo pa specifične učinke glasbe, ki so pa zelo odvisni od osebnostne strukture posameznika, pa tudi od okoliščin poslušanja. Ne? Tako da, če imamo posameznika, rečemo nekega mladostnika, je zagotovo čisto druga glasba tista, ki ga bo spravila v dobro razpoloženje, da bo kot posledica dobrega razpoloženja bolje izvajal tudi aktivnosti na drugih področjih. Pa naj se to tiče ali pozornosti, ali spominskih kapacitet, ali rečemo povečane psihomotorične aktivacije, a ne, ali čustvene regulacije. Tukaj pa vidimo, a ne, da bo vsak od nas izbral sebi primerno glasbo. Tako da, kar se tega tiče, tukaj pa receptov ni, a ne, je pa ta recept poslušati samega sebe, kaj deluje zate. Potem, doktorica Katarina Habe, bi bili vi popolna mama v tem, ker otrokom ne bi prepovedovali, ampak bi mu pustili, da čuti, da posluša tisto, kar mu tisti trenutek prija. Joj, moram kar iskreno povedati, tako včasih sem se zamislila, ko sem mogla, starejši sin je mogel v šoli predstaviti svojo najljubšo skladbo in to je nek ameriški rap od enega košarkarja in to tudi veliko se preklinja noter in to ni v nobenem sozvočju s tem, kar jaz predavam, ampak v sozvočju s tem specifičnim učinkom glasbe, ki nagovarja osebnost posameznika in za nje njega osebno nosi neko sporočilno vrednost, pa je sinhrono. Ja. Potem lahko rečemo, da glasba raste z nami. Glasba raste z nami in ne pozna omejevanja. Omejeni smo mi in vse prepogosto krat želimo predalčkati, tudi v glasbi. Nekako vidim, da je prisoten en trend, da določene glasbene zvrsti veljajo kot nekako bolj eminentne, kot bolj pozitivne. Vedno, kadar slišimo klasična glasba, ne, sploh pa Mozart, potem se tukaj konča, to je nekaj najboljšega. Je pa ni gliza vsadzga, ne? Če mi vzamemo enega mladostnika, ki nikoli ni poslušal klasične glasbe, bo lahko to zelo moteča glasba, ker bo prevelik razkorak med tem, kar je on običajno poslušal in tem, kar mu mi v tistem trenutku podamo. Seveda pa se da tukaj postopno narediti korake naprej. In tukaj nam zelo pomagajo kakšni glasbeniki zabavne glasbe, sploh s crossover glasbo, a ne, ki pripeljajo svojo osebnostjo do klasične glasbe tudi mlade poslušalce in tudi z imidžem, ki ne sme biti pretirano poštirkan, po domače povedan, ampak mora biti za mlade privlačen. Tako da zdaj lahko tudi v klasičnem svetu spremljamo prave zvezdnike, če samo omenim tu čelos, ne, ki potegnejo v klasični svet tudi mlado populacijo, pa tudi starejšo, ki morda na tem področju klasične glasbe ni tako domača. Kdaj vas je začelo zanimati to znanstveno ozadje glasbe? Velikokrat govorimo, da glasba je univerzalni jezik, torej vsakega nagovarja, vsi se začnemo, ko se glasba oglasi, gibati v nek plesni korak, nas takoj zvabi, srce začne biti drugače, misli se porajajo druge. Ampak vendarle, znanstveno dokazati to moč glasbe, kdaj vas je, Katarina, to začelo zanimati? To me je nekako pripeljalo. Življenje mi je pripeljalo do te teme v času mojega doktorskega študija. Ne? Tako da tam, to je bilo tam, da sem začela s doktorskim študijem, je bilo tam leta 2003 nekako. Najprej sem se usmerila na preučevanje vpliva glasbe na kognitivno funkcioniranje.
s preučevanjem Mozartovega učinka. In zanimiv je tudi moj motiv preučevanja Mozartovega učinka. Jaz sem bila tako zelo skeptična in tako zelo sem dvomila, da se bo pa to res pokazalo, ker sem rekla, ok, verjamem, da na splošno določene zvrsti glasbe nosijo bolj pozitivne učinke, te univerzalne učinke kot druge. Ampak, da bo pa ravno Mozart tako izjemno izstopal v primerjavi, rečemo, že če mu damo v bok Beethovna ali pa Haydna, če se sam v klasicizmu sprehajamo, sem rekla, to pa ne verjamem. Ne? Tako da zanimivo, da me je ta raziskovalni dvom poklical in sama sem bila najbolj presenečena, ko sva z mojim mentorjem Norbertom Javševcem dobila prve nevrofiziološke meritve, ki so pa zelo eksaktne. To pa je, kar je. A ne? Ni to nek vprašalnik, ampak vidiš, kaj se dogaja ob poslušanju glasbe. In ko so prišle te prve analize, aha, to je pa res. A ne? In sem bila pozitivno presenečena in me je to še bolj globoko potegnalo v raziskovanje. Tako da sicer, najprej smo delali raziskave na možgansko funkcioniranje, kasneje sem se pa še dalje bolj usmerila tudi pri vplivih glasbe na posameznike s posebnimi potrebami, na čustveno, socialno področje in tudi ne nazadnje na psihomotorično področje. Tako da mi je življenje poklicalo. Jaz verjamem, da enostavno, če življenje poslušaš, ti kaže, kam moraš hoditi in mu enostavno slediš. In zdaj mi je jasno, zakaj sem mogla raziskovalno stopati po področju glasbene psihologije, ne glede na to, da sem vedno čutila glasbo kot del svoje duše in srca in sem želela, da na nek način ostane mistična. Ampak moj raziskovalni um je pa kar hotel malo te iskrce poiskati tudi prek bolj levohemisferične znanstvene poti. Ko se danes o tem pogovarjamo, bi komaj da kdo verjel, da smo še pred dvema desetletjima to povsem potiskali nekam na rob, morda prav s tem velikim nezaupanjem, to pa res ne. Ampak številni so podatki, ki so znani, morda smo jih samo pozabili, človek ima kratek spomin, očitno. Oh, ja. Že zgodnji Grki so avtori nekaterih najzgodnejših znanstvenih razprav o zvoku pa njegovih učinkih, če razširiva torej glasba zvok. Zanimivo, kdaj so že vedeli in se tega zavedali in si dovolili tudi zdraviti. In pa je prav z glasbo zvoki so zdravili ljudi oziroma tako to je bilo ena od prvih oblik zdravljenja celo. Tako, sej, to je zelo logično. Ne? Če mi pogledamo, da glasba je vibracija in vse je valovanje. In če ti od zunaj vnašaš harmonično valovanje in če veš, kako deluje določena frekvenca na posamezen organ v telesu, gre samo za to, da se tista nepravilnost, ki nekje v telesu obstaja, sinhronizira s harmonično pravilnostjo, ki prihaja od zunaj. Tako da, če se mene vpraša, naša civilizacija, če bo želela narediti preboj naprej, se bo morala vrniti nazaj k izvorom. K tistemu, ki nam je res naravno, kot je prav narava in zvoki iz narave in zdravljenje s, s frekvencami, zvokom. Ne? Tako da starim civilizacijam je bilo vse jasen. Ampak naš dvomeči um nas je pripelo do tega, da rabimo tisoč in en dokaz kljub temu, da lahko vidimo, da deluje. Tako da, če to rabimo, hvala sodobni nevroznanosti z metodami možganskega slikanja, kjer lahko tudi nekdo, ki se nič ne spozna na to področje, iz slik prepozna, katera možganska področja so ob določeni glasbeni dejavnosti bolj aktivirana. In tukaj je en tak velik preboj naredil s svojimi raziskavami in pričanji najprej Oliver Sacks, nevrolog, ki je bil tudi zelo, zelo doma na glasbenem področju, in je pri delu s svojimi pacienti veliko krat povezoval svoje delo z glasbo. In to tudi čudovito opisal v knjigi Muzikofilija.
Po drugi strani pa Daniel Levitin, ki je imel zelo uspešno kariero kot glasbeni producent. Na koncu se je odločil za spremembo svoje poklicne kariere, stopil na področje glasbene nevropsihologije, imel je pa dostop do vseh svetovnih glasbenikov, tako da v njegovih dokumentarcih lahko vidimo Stinga, vidimo Bobby McFerrina, skratka veliko poznanih glasbenikov, ki pa so tudi večni raziskovalci in jih zanima, kaj se dogaja. In so sami z navdušenjem stopali v področje raziskovanja in bili neke vrste poskusni zajčki. Tako da, ja, ogromno se na tem področju dogaja. Če mi dovolite en skok v stran, ko stopite na oder V3, Veli potice skupine Katrinas, takrat se zdi, kot bi poslušali neko drugačno glasbo, glasbo z nebes, ne vem, vse se kar razsvetli. Pa me zanima, kaj počnete pred nastopom, ob vsem vašem znanju, kakšne so te vaje, kaj posebnega smemo pokukati za kulisije? Ja, pri nas gre samo za to, da se odpremo. Mi odpremo svoje srce, svoje telo, svoje misli, dušo, vsem ustvarstvu in pustimo, da glasba govori skozi nas. In tudi to, da smo tri, jaz verjamem, da je to poseben energetski portal, kjer lahko energije stvarstva govorijo čez nas. Tako da jaz bom rekla, kar je pri nas tisto, kar publika začuti, je, da enostavno samo smo za glasbo in za naše poslušalce. In na koncu je res vse eno, vse je valovanje, prelivanje in ena takšna neskončna svetloba, za katero smo vedno znova globoko hvaležne. Zdaj pa nazaj v ta znanstveni svet. Kaj konkretno se dogaja v naših možganih ob dobri, kakovostni glasbi? Do kakšnih sprememb prihaja na celični ravni? Kako to čim bolj plastično in poljudno razložiti? Zdaj, najprej moramo ločevati poslušanje glasbe in na drugi strani aktivno ukvarjanje z glasbo. Tako, ko mi stopimo na področje samo petja, kaj šele igranja inštrumentov, se aktivirajo resnično celi naši možgani. In to zgleda tako, če bi gledali možganske meritve, a ne, bi videli, da tako, da se celotni naši možgani prižgajo, kot ena novoletna jelka. Zato, ker se različna možganska področja med sabo povežejo in delujejo kot usklajen tim. In lahko vidimo celo pri določenih glasbenikih, ki igrajo, rečemo, pri violini, bojo druga področja, tudi anatomsko večja, ne, motorična področja, ki so povezana pač z roko, predvsem z levo roko. Ne. Pri drugem inštrumentu bo spet drugače, ne, tako da lahko že na podlagi tega v možganih vidimo, za katero vrsto glasbenika je. Ne? Seveda govorimo tukaj o dolgotrajnem ukvarjanju z glasbo. To ni nekaj, kar je na kratki rok in tukaj pride prav do anatomskih sprememb. Ena taka anatomska sprememba, ki pa je nasplošno prisotna pri glasbenikih, je pa povečan korpus kalozum, to je ta povezovalni delček med levo in desno možgansko polovico, kar tudi omogoča, da lahko možgani delujejo bolj učinkovito, zaradi tega, ker je prenos informacij hitrejši, skratka bolj optimalen. Ne? Mi pa vemo, da se najbolj učinkovito učimo in procesiramo informacije, takrat, ko leva pa desna možganska polovica delujeta usklajeno kot en dober tim. Ne? Zdaj pa, če greva medve na nivo poslušanja, na splošno poslušanje glasbe omogoča našim možganom gama možgansko valovanje, kar pomeni, da naši možgani delujejo usklajeno. Po drugi strani pa določena zvrst glasbe, to je pa zdaj to, kar govorimo o Mozartovem učinku in o skladbah, ki imajo
podobno strukturo kot Mozartova sonata za dva klavirja v D-duru, ki je 448, vplivajo na večjo pozornost. To je pa povezano predvsem z zgornjim alfa možganskim valovanjem. Ne? Tako da vidimo, ne, da spet tukaj lahko govorimo o dveh smerih, samega poslušanja in na drugi strani aktivnega ukvarjanja z glasbo in tudi pri aktivnem ukvarjanju z glasbo o kratkoročnem učinku in na drugi strani o dolgoročnem učinku, kjer imamo pa že spremembe na anatomski ravni. Ob vseh teh dognanjih bi človek pričakoval, da ko bomo vstopili v kakršnekoli ustanove, posebej v učeče se, da bo tam vse odmevalo. Ja. Od klasične glasbe ali katere druge, ki ima pozitiven učinek. Zakaj ta glasba ni bolj prisotna? Ker je veliko hrupov, veliko zvokov okrog nas. Zakaj se na to ne usmerimo, ko pa imamo zdaj tudi nevroznanstvene raziskave, trdne dokaze, da drži? Vse tega je čedalje več. Ne? Jaz zmeri rada pogledam z tiste perspektive, kjer se spremembe dogajajo. Tako da velikrat se name obrnejo ali vzgojiteljce ali učiteljce in me sprašujejo, kako bi uporabil glasbo. Zato sem tudi napisala en članek v smislu tega glasba kot didaktično orodje. A ne? Kako lahko uporabljaš znotraj poučevanja ali na začetku učne ure, kako uporabljati med učno uro, kako na koncu, kdaj je za motivacijo, kdaj je za sproščanje, kdaj je za pozornost. A ne? Ti moraš vedeti, s kakšnim namenom želiš uporabljati glasbo. A ne? In glede na to, potem uporabljaš tudi zvrst glasbe. Prej sva že govorile o različnih žanrih, sploh o klasiki, a ne? Kot eni izmed najbolj preferiranih, kar se univerzalnih učinkov glasbe tiče. Rečemo tudi baročna glasba je ena izmed tistih zvrsti, ki vpliva na alfa možgansko valovanje. To je s pridom izkoriščal Georgij Luzanov v svoji sugestopediji, ki se zdaj v zdajšnjih časih uporablja v smislu super learning ali accelerated learning pri učenju tujih jezikov. To je ena stvar, a ne? Pa gregorijanski koral je tudi zvrst glasbe, ki se je pokazala kot zelo učinkovito, kar se teh univerzalnih učinkov tiče, pa ambientalna glasba, zvoki iz narave. Tako da tukaj je tisti recept, kolikor ga lahko sploh damo. Pa še ena stvar, na katero vedno znova upozarjam. Kar se Mozartovega učinka tiče, dostkrat vidim, da še učitelji razmišljajo tako, da dajo takrat, ko se rešujejo naloge v ozadje glasbo. Kar se Mozartovega učinka tiče, gre za to, da skušamo mi s pomočjo te Mozartove sonate naše možgane na nek način premigati, pripraviti, ogret za določeno dejavnost. Ne? Tako da to pomeni, da najprej 10 minut poslušamo prvi stavek Allegro con spirito oziroma 8 minut, ja, ne? 8 minut pa še nekaj, poslušamo, na ta način svoje možgane pripravimo, tako kot bi se ogreli in na podlagi te aktivacije je potem reševanje nalog prostorsko-časovnega sklepanja bolj optimalno. Prostorsko-časovno sklepanje pa je temelj abstraktnega razmišljanja in zaradi tega je tako pomembno. Omenili ste že, doktorica Katarina Habe, da uporabljate glasbo tudi kot sredstvo inkluzije, torej vključujete otroke, ki imajo posebne potrebe in zahtevajo nek drugačen pristop, z naše strani pa prilagoditve, do kakšnih rezultatov tudi osupljivih prihaja in so lahko ti otroci tudi del siceršnjega okolja v razredu. Ni jih treba izločevati, kam drugam postaviti. Z tega vidika vedno sodelujem z glasbenimi terapevti. Oblikovali smo dva projekta, enega s posamezniki s čustveno-vedenskimi motnjami in drugega s posamezniki z motnjami avtističnega spektra. In tukaj smo vključevali tudi študente različnih profilov. Študente glasbe, psihologije, specialne pedagogike, socialna pedagogika. Potem smo imeli razredni pouk,
pouk, predšolska vzgoja, medicina. Skratka, želimo pridobiti interdisciplinarni tim z interdisciplinarnimi mentori in potem se konkretno dela s temi otroki. Najprej imajo pa vsi študentje usposabljanje z glasbenimi terapevtkami, zato da pridobijo osnovne tehnike, kaj se da uporabiti v nekem ali diadnem delu ali pa v manjšem skupinskem delu. A ne? Tako da tukaj potrebujemo tudi glasbeno-terapevtsko znanje in to prepuščam strokovnjakom. Tako da prvo bi rekla, da če želimo delati z otroki s posebnimi potrebami, moramo ločevati dve smeri. Nekaj je glasbeno izobraževanje, to pomeni, da samo vstopajo v nek glasbeni sistem in se jim prilagodi način poučevanja. Tukaj prava mojstrica Nuša Piber s svojim centrom Doremi, ki se specializira predvsem na delo s posamezniki z motnjami avtističnega spektra. In ko tam vidiš na teh praktičnih življenjskih zgodbah, kaj vse se da narediti in kaj glasba pomeni za te posameznike. Lejte, jaz, ko govorim o tem, meni se naježi koža in jaz začutim tak zanos v svojem bitju, zato ker res dela čudeže. Potem po drugi strani, še eno osebo bi rada tukaj omenila, tudi Barbara Smolej-Fritz, isto psihologinja in glasbenica, je pa zdaj ravnateljica osnovne šole v Krškem in tam se z glasbeno šolo tudi zelo dobro povezuje, ona pa posamezniki z motnjami v duševnem razvoju dela. In pri teh posameznikih je zelo uporabna tudi Willemsova pedagogika, ki pomaga z didaktičnimi orodji, ki so primerni tudi za poučevanje otrok s posebnimi potrebami. No, na drugi strani imamo pa glasbeno terapijo z inštitutom KNOL za glasbeno terapijo in supervizijo, ki so zdaj izobrazali že, mislim, da pa je že ene 7-8 jih dokončali ta specialistični študij v Sloveniji. Organizirajo tudi krajša vikend srečanja in delavnice za učitelje, vzgojitelje, različne profile posameznikov, ki želijo vnašati glasbo v delo, v razredu, v neki skupini ali zgolj v nekem bolj individualnem settingu. Skratka, ogromen se da narediti. Moramo pa imeti orodja. Ja, moramo jih imeti in moramo vedeti, kaj delamo. Brez tega pa ne gre. In ravno tukaj pri posameznikih s čustveno-vedenskimi motnjami bila ena taka lepa izkušnja, ker je ena študentka Akademije za glasbo, ki je bila vključena v projekt, potem to nadgradila svojo magistersko nalogo in je šla v razred, kjer je bilo ne vem koliko učencev, res veliko število učencev, rekla, upam, da se ne motim, mislim, da je bilo 8 učencev v razredu, imel odločbo posameznikov s čustveno-vedenskimi motnjami, ker to je bilo meni nemogoče, kako toliko velik v istem razredu. A ne? In je bila njihova razredničarka prav že ni vedela več, kaj ne naredi z razredom. In je šla ta študentka delati z njimi in učiteljica ni mogla verjeti. Kakšne spremembe so se dogajale, predvsem res na nivoju te čustveno-socialne regulacije, čustveno-socialne kompetentnosti, kjer so se naučili regulirati svoje emocije, tudi zadrževati določene agresivne impulze, počakati takrat, kadar bi nekaj sicer impulzivno naredil, pa ne moreš. Vse to se da strenirati z različnimi glasbeno-didaktičnimi igrami, ki imajo v ozadju skrite neke glasbeno-terapevtske momente. Doktorica Katarina Habe, očitno že samo poslušam vas, pa se mi zdi, da se mi kar odpirajo vprašanja, torej tudi na teh frekvencah, samo ko poslušam o tem. Sicer nimava glasbe tule, se mi zdi, da že deluje, da so že rezultati. Skušam si predstavljati to množično občinstvo, ki posluša ta pogovor in biti čim bolj praktična. Ko se doma zapletemo, ko pride do kakšnega konflikta, morda v drugih okoljih, kolektivu,
kodrkot. Bi rekli, da bi bilo zelo dobro, če bi takrat namesto kakšnih jeznih besed pa začeli preprosto kaj potihem pet, ali pa za dobro jutro, ko srečamo sodelavca, za neko vod. Saj poznamo kulture, ko skupaj telovadijo, se predihajo, mogoče bi znova lahko to pesem res uvedli tudi v vse družbene sfere. Slišati je morda smešno, neuresničljivo, ampak vendarle neki koraki pa so, kot pravite, v šolskih institucijah zagotovo. A si predstavljate, da ko prideš zjutraj v šolo, začneš z neko pozdravno pesmijo, kako drugačna klima se oblikuje in kako tudi se ljudje med sabo povežajo. Ne? To je potem sinhrona energija, ki bo pripravljena na bolj učinkovito delo. Tako da, rečemo, valdorska pedagogika je bolj naklonjena temu in res bitje gleda kot celostno. In več petja živi v valdorskih šolah, valdorskih vrtcih. Pri nas, moram reči, nasplošno v našem sistemu izobraževalnem so vrtci zelo dobro podkrepljeni, kar se glasbe tiče. V šolskem sistemu pa čim više gremo, tem bolj glasba postaja intelektualni konstrukt. In izkustva ni več. Ni več petja, ni več igranja, ni več poslušanja. No, do poslušanja še nekako pridejo, ampak ni tega zanosa, ki objame bitje in gibanje. Vedno znova bom rekla, muske brez gibanja ni. Tako da, če delaš karkoli, s katerokoli skupino, ne morajo sam sedeti. Morajo biti v gibanju, v spet tem pretoku z glasbo. Ne? Zdaj sva trčili ali pa prišli znova do enega zelo obširnega področja, kako nas glasba nagovarja od prenatalnega obdobja pa vse do smrti. Omenili sva, torej tudi na nivoju družbe, institucije, sistema, so že pomembni koraki pri predšolskih, osnovnošolskih, potem pa je stvar odločitve, kot ste zelo dobro malo prej rekli, posameznika, koliko blizu spusti glasbo in koliko mu le ta uravnava življenje. Torej vse do smrti je glasba del nas. Ja, če pogledamo, ne, če dalje več raziskav, je ravno z področja tudi prenatalnih učinkov in na drugi strani učinkov glasbe na starostnike. Tako da tudi v slovenskem prostoru se ogromno govori, tudi dokumentarci so bili na to temo, na TV Slovenija, o učinkih glasbe na posameznike z demenco. Tako da tukaj res lahko vidimo, kako je glasba neko sidro našega bitja, takrat, ko naše bitje že odplava nekam drugam, ga lahko glasba s to povezavo, s tem svetom prikliče nazaj. In vidimo, kako celotno bitje se ponovno prižge in se počuti v tem okolju, v katerem je varno, umirjeno, zadovoljno. Po drugi strani, ne, pa tudi raziskave na področju prenatalnih učinkov kažejo, kako začne glasba delovati na posameznika s svojimi vibracijami, še preden se rodi, da se učinki kažejo na vseh teh področjih razvoja, kot je psihomotorično, čustveno, tudi na tem socialnem področju v smislu tega povezovanja kasnejšega se kaže, a ne, na področju kognitivnih funkcij. Tako da vse to se začne graditi že v drugem trimestru, a ne, pred rojstvom. Tako da vidimo res, kako en pomemben vidik je ta zvočni svet. Morda pa greva zdaj v drugo smer, ki jo prepogostokrat tudi pozabimo. Zdaj govoriva o zvuki, govoriva o glasbi. Pozabljamo pa, kako pomembna je tišina. To, da damo prostor tudi praznini, kjer se lahko potem rojeva polnost. Jaz to vedno znova in znova poudarjam. Zato, ker sploh za tiste, ki smo v glasbenem svetu in ko smo ves čas podvrženi zvokom in glasbi, morda še toliko bolj cenimo, ko pridemo v tišino. Najlepša tišina je meni v naravi, nobena tišina ni izolirana tišina, ne? Je ta res sinhrono zvokov v naravi, ki spravlja telo v posebno blagostanje. Tako da tišina je zelo pomembna.
Ko že omenjava tišino, eno posebno udobje je, ena posebna dobrina sodobnega človeka ali sodobne civilizacije. Že uvodoma smo omenili, vse polno je okrog nas hrupa, takšne in drugačne glasbe, zvokov, veliko tudi motečih. Kako, doktorica Katarina Habe, bi svetovali, če smo prežeti s temi motečimi zvoki, na nezavedni ravni verjetno lahko naredijo tudi kakšno posledico, nam škodijo, morda smo bolj nevrotični, neprespani in podobno. Ali je kakšna protivtež, me zanima, če si morda ob teh motečih zvokih, ki nas preplavijo, si lahko kako pomagamo? Ja, seveda, tukaj pa si ravno lahko pomagamo s to glasbo, o kateri sem prej govorila, a ne, ki vnaša večje ravnovesje v organizem. To pa so te univerzalni učinki, kjer govorimo bodi si o ambientalni glasbi z naravnimi zvoki, bodi si o gregorijanskem koralu, baročni glasbi, klasični glasbi, a ne, klasicizmu, a ne, ker sama ta glasba nosi vse prvine harmoničnosti, a ne, in večje simetrije. Tako da tukaj si lahko pomagamo, da prekrijemo šume, ki so moteči. Ker najbolj problematično je ravno to, da mi neselektivno sprejemamo zvok. Ko ti nekaj gledaš, pa ti ni všeč, boš odvrnil svoj pogled od stvari. Kar se pa tiče zvoka, pa nismo tako senzibilni, a ne? In enostavno se ne zavedamo, kako mi čist na tej fiziološki ravni se sinhroniziramo z vsem, kar slišimo. Tako da, če si ti v nekem zvočnem okolju, kjer je ogromno dražljajev, ki celo vplivajo na telo, tako da vzpodbujajo stres, a ne? Rečemo, rave glasba je primer tega, ker je izrazito hiter tempo in biti so postavljeni tako, da delujejo na nas, da se sinhroniziramo na nivo stresa, a ne? In enostavno nam začne telo, srce hitrejše biti, a ne? Potem začnemo plitveje dihati, vsi simptomi stresa se začnejo ob tem sprožati, a ne? In problem je res, da se ne zavedamo, da mi vse to nezavedno spuščamo v naše telo in reagiramo in se odzivamo na to, kot da smo pod zelo visokim stresom. Ne? In tega je ogromen. Pravim, da z glasbo se da tako tudi, kot se v pozitivno smer vpliva, zelo, zelo tudi vplivati v negativno smer in manipulirati z glasbo. Uf. Tega pa je tudi kar veliko. Kaj pa glas? Glas je zelo lep inštrument, eden najlepših, tudi vi kot pevka to veste. Kako ste oblikovali svoj glas, da je ta glas, s katerim danes nastopate, najbolj prvinski, najbolj vaš, da je vaša barva, so vaši toni, morda, Katarina, o tem tudi premalo govorimo. Ne vem, če je vsak spoznal svoj pravi glas, glas, ki ga določa, ki ga uravnoveša. Ne, večina od nas ne poišče svojega avtentičnega glasu. Mi se kot osebe, ko stopamo skozi življenje, če dalje bolj odmikamo od svojega avtentičnega glasu. In če jaz povem svojo osebno zgodbo, ki bo tukaj največ po moje povedala, jaz sem od majhnega pela v zborih. V zborih se vedno naučiš zelo prilagajati in tudi svoj ton oblikuješ tako, da nimaš nekega glasovnega podpisa več, ampak zveniš lepo v skupini. No, potem sem se odločila, da želim raziskati svoj glas in sem šla na področje klasičnega solo petja, ker se mi je zdel, da je to ena taka dobra izhodiščna točka. Ampak jaz sem se spet počutila v škatlici, ker pri klasičnem petju je zelo pomembno, kako ti nastavljaš tona, ne? In meni to ni bilo sinhrono z mojo osebnostjo in tudi se spomnim, pri klasiki je bilo treba, to tudi študentom zmeri povem, je bilo dostkrat treba tako nastopati, da si dal tako roko na klavir, ne? In meni je rekla profesorica, Katarina, vse povej z obrazom, ne se gibati toka, ne? Ker pogledajte, če mene vidite, jaz skos valujem, moje roke so povsota, ne? In pri meni je res vse v pretoku. In jaz nekako
klasično solo petje spet nisem začutila kot svoje. Potem sem malo stopala tudi na področju jazz petja, pa tam pridobivala znanje. Potem sem pa šla k Nataši Nachtigal na Akademijo za glas in se mi je zdelo, da sem začela pri njej pa prvič odkrivati zares svoj glas, tisti moj avtentični zven. In kakorkoli se bo hecno slišali, a veste, kako težko je bilo meni zakričati od tukle dol, s tistim izvornim zvokom. Pri meni je bilo prej vse naučen, ko ti pojaš, ko ti govoriš, vse mora biti lepo, a ne oblikovano. Ampak kje pa tisti divji glas, zares moj, ne, ki ga potegneš tukle dol in gre kole van iz tebe. A ne? Jaz sem se tega učila. In ko sem prvič bila zmožna res zakričati, tako da je celo moje telo kričalo, zame je bil to tak neverjeten preboj. Potem sem šla pa tudi na delavnice z področja energetskega delovanja. A ne? Tam sem pa sploh doživela čisti preboj, kjer sem pa odkrila svoj glas iz drugih dimenzij prostora in časa, ki ima pa takšno moč in takšno zdraviteljsko funkcijo, da vsakič sem se kar ustrašila. Meni so začele kar solze teč zraven, zato ker sem se toliko ustrašila moči, ki prihaja skozi mene čez ta glas. In dovolj sebi, ko ti tvoj um govori, pa kaj zdaj to, pa kakšen grd zvok, kaj zdaj to delaš, celo bitje ti pa reče, spusti se, pejti tja, ti s tem nekaj delaš, ti to poznaš, kaj treba s tem narediti, zaupaj. In tukaj so bili pa zame takšni preboji narejeni in potem sem šla tudi na tečaj likvotnega petja, kjer sem ugotovila, da jaz to od nekje znam. Jaz se nikjer nisem tega zares učila, ampak ko sem šla v posebna stanja zavesti, sem enostavno znala to pet. Moja usta so delala po svoje. Res, jaz sem vedela, da sem samo pretočen kanal neke višje sile. In to je pa zame tisto takšna milost, kar rečem samo hvala, da mi je to dano. To nisem samo jaz, to sem samo en delček vsega. Ja, tako da to je bi pa moj največji preboj. Se kakšni zvoki prihajajo iz univerzuma, iz tega nebesnega svoda? Kaj vse danes znanstveniki ujamejo? Kakšne simfonije, neverjetno. No in to je treba vzbuditi, ta čud, da človek to sliši, da sprejme. Ne, da ostajamo v okviru že poznanega in nič drugega ne obstaja, le tisto, kar je do zdaj znano. Vi ste nas pa, Katarina, malce ste odstrli, da odkrivamo te svetove, da se zavedamo najprej svojega glasu, mojega tona, kako nagovarjam in potem seveda vseh tih razsežnosti, od glasbe do vsega ostalega. Ja, in ko to enkrat ugotoviš, potem ugotoviš tudi, kako pomembno je, da slišiš glas vsadzga in da lahko glas vsadzga popolnoma drugače zveni, ampak jedro je pa enako, ne? Tako da se mi zdi, da kot človeštvo se učimo tega, da dopustimo vsakemu glasu, da poje, ampak da skupaj ustvarjamo en velik zbor, ki bo spremenil ta svet. Samo tukaj je naša pot. Če tega ne bomo dopustili, jaz ne vem, kako se bomo naprej premaknili. Se mi zdi, najboljš bi bilo, da vsi začnemo prepevati, pa se bomo tukaj našli, ne? Ali vsaj za začetek poslušati tiste dobre, prave, srčne pevce, izvajalce. Katarina, manj oblika, bolj vsebina, če prav razumem, in poslušati, bolj poslušati, kot ste rekli. To so že prvi koraki, potem se nam bo pa že odpiralo. Vsaj bolj razumeli bomo, zakaj ima glasba in sploh zven, vsi ti zvoki blagodejni, zakaj zdravijo, zakaj vnašajo dobro razpoloženje, ne nazadnje pozitivo v to družbo. Točno tako, pa še ena dobro spoznanje nevroznanosti. Naši možgani so nevroplastični, kar pomeni, da
učenje ni vezano samo na eno življenjsko obdobje. Mi se res lahko vse življenjsko učimo. So sicer določena obdobja, kjer lahko hitreje osvajamo določene veščine, ampak vedno je možno. Če želimo, če dovolj časa in energije vlagamo v določeno stvar, ni nikoli prepozno. In jaz tako rada gledam, zdaj si ljudje že upajo govoriti, predvsem ženske si upajo povedati na glas svoje sanje. Jo, jaz sem na celo življenje, tako si želela, da bi pela, pa sem zmeri razmišljala, nimam posluha, nimam glasu. Ampak potem se opogumijo in začnejo peti. In vidijo, kako tudi same sebe prerodijo. Moški stopajo tukaj malo v ozadju, ampak tudi jih je, če dalje več. Ne? Potem, ki grejo kakšni zadnjič, ravno sem bila eno predavanje in je ena gospa rekla, joj, jaz si pa toliko želim igrati harmonko. Gospa je bila stara čez 70 let. Sem rekla, gospa, mogoče ste pa raven na tole predavanje prišla do nas, zato, da vam bom jaz rekla, čim prej se tega lotite. Res nikoli ni prepozno. Mi dobimo glas, ki nam reče, kaj moramo narediti. In kar je najpomembneje, je to, da ga ne utišamo, temveč mu prisluhnemo in mu sledimo. Iz glasbene družine ste, v glasbeno družino potem, ali si ustvarili še sami, še eno glasbeno družino. Bi rekli, doktorica Katarina Habe, danes, ko se ozirate nazaj na že tudi kar zelo lepo akademsko, profesionalno glasbeno pot, tudi kot glasbenica, kot pevka, ne nazadnje, da vas je prav glasba, ta, v katero ste tako potopljeni, še dodatno usmislila, vam izpolnila po vsem življenje, da ste ena od srečnic tega planeta. Ja, jaz moram reči, da res. Jaz svojega življenja brez glasbe, jaz si ne predstavljam. Tudi, če sem zelo žalostna, jaz najbolj temna obdobja v svojem življenju sem preraščala skozi glasbo in ko je bila bolečina najmočnejša, sem jaz ustvarjala skladbe, besede, melodije so prihajale, pela sem, ob tem so mi solze lile, tresla sem se, ampak čutila, kako se zdravam ob tem. Potem tudi tukaj res petje v tercetu tako močno pomaga, ker podpiramo druga drugo. In ko so kakšna težja obdobja, potem to potegne naprej, ne? Drugi dve potegneta tretjo naprej, tako da res brez glasbe jaz si ne predstavljam svojega življenja. To je zapis sleherne moje celice. Glasba nekaj najlepšega, kar obstaja. No in še kot ženska ženska, mislim, da se ženske premalokrat pohvalimo, da lepo mislimo druga v drugi, ampak včasih svojim pogledom, ko se ocenimo po vsej vertikali, včasih narobe razumemo to. Mogoče je pa ta pogled le neka potrditev, smo ponosne, ko vidimo, da se druga zna urediti, da dobro izgleda. In bi rekli, da je to vaša pomladitev, Katarina glasba. Ja. Da vas pomljajuje, ker vašo dušo napolnjuje in s tem se seveda sploh vaš preširen smeh, mislim, da je tudi sinhron z nekimi valovi glasbeniki. Skratka, glasba diha skozi vsako celico, če ji pustimo, da vstopi v nas. Ja, in tukaj še zraven dodam plesa, ne? Ker jaz tako zelo rada plešem, rekla sem glasba in gibanje, eno. In zame sploh. Jaz, ko zaprem oči in se glasbi predam in plešem in grem tudi z gibom za določenim zvokom, res vse, kar je v meni, moje telo, moje čustva, moj um, moja duša, vse to se zliva v eno. To je nekaj najlepšega. Koliko lepih, konkretnih spodbud, namigov, zelo vaših iz vašega zasebnega življenja ste nam danes podali. Si želim, da bi spustili to glasbo v svoje svetove. Kot sva že rekli danes, Slovenci smo narod pesmi, kako lepe so, kako čustveno sporočilne tudi naše v vsem tem toku zgodovine. Tudi kot narod so nas oblikovale, čeprav še nismo imeli svojih meja,
Pa je. Vendar le prav slovenske pesmi so nas ohranjali, da smo danes to, kar smo. In dopustimo tem pesmim, naj prevzamajo mesto, ki so ga nekoč že imele. Kaj bi vi rekli, Katarina, ob sklepu? Točno tako in tudi bodimo hvaležni in ponosni na to, koliko različnih vokalnih skupin v Sloveniji imamo in kako kakovostne so. Ne? Mi imamo toliko velik zborov, da ne vem, če je še kakšna država na svetu, kjer ima na število prebivalca toliko zborov in ne samo kar katerih zborov, zelo kakovostnih zborov, kot jih imamo v Sloveniji. Tako da v Sloveniji je en velik, velik potencial in dajmo že končno vzreti ta biser in ga častiti. Naj vas prevzame čim večkrat glasba, vas ponese na krilih radosti in vas potopi v mirnost zaupanja seboj in vsem, kar vas obkroža, ter vas notranje uglasi. Doktorica Katarina Habe, najlepša hvala za sodelovanje, za pozitivo, zelo konkretno in vplešiva naprej ali odplešiva naprej v to, kar bo danes dan še prenesel, tudi ob sodelovanju poslušalcev, gledalcev, ki so vas spremljali. Hvala lepa. In nagovor vsem poslušalcem, gledalcem, pojte, pojte, plešte, igrejte in se radostite življenja. Dobrodošli nazaj. Prisluhnili smo predavanju oziroma pogovoru, kako si pomagamo z glasbo. Ker pa ima današnja predavateljica dr. Habe kmalu po zdaj 19. uri koncert v ruski dači, bi povabila Nino in tudi gostjo, da začneta s pogovorom, odgovorita v bistvu na vprašanja, ki ste jih zapisovali, pridna v klepet. Za na konec pa še da omenim, imamo še nekaj lepih novic za na konc, tako da se slišimo po Q&A odgovorih na vprašanja. Tako, hvala ti, Diana, za besedo. Pa pozdravljeni nazaj, no, gospa Katarina, pa res hvala, no, z naše strani, pa tudi strani gledalcev, zato res čudovito, pa se mi zdi predvsem srčno in pristno predavanje. Se mi zdi, da so tudi gledalci to opazili. Dober večer vsem skupaj in hvala lepa za te lepe besede. Jaz moram iskreno povedati, da sem res zdajle že v nizkem štartu, ker glasba čaka in bom z veseljem predtem pa še odgovorila na katero od vaših vprašanj. Potem pa kar hitro. Bova kar začeli. Zdaj v bistvu največ vprašanj se je nanašalo na otroke s posebnimi potrebami. Kakšna glasba jih pomirja? Kakšno glasbo bi vi priporočali? Zdaj, sklepam, da lahko se kar razširiva na vse otroke s posebnimi potrebami, še posebej pa so izpostavljali otroke z motnjami v pozornosti in avtističnega spektra. No. Tako je. Sploh pri posameznikih z motnjami avtističnega spektra je glasba en medij, s katerim lahko resnično dostopamo do posameznika. Namreč tudi oni sami, kar ne znajo izraziti z besedami včasih, lahko preko glasbe povejo in je glasba kot neke vrste kanal do njih. Tukaj dela prave čarovnije Nuša Piber z njenim zavodom Doremi in si kar predlagam, da se tam pogledal, kakšne glasbene stvaritve so zmožni ti otroci narediti. Napisali smo na to temo tudi eno čudovito knjigo Glasba in avtizem, kjer se najdejo konkretni napotki, kako delati z otroki z motnjami avtističnega spektra po eni strani v smislu glasbenega izobraževanja in po drugi strani tudi v smislu glasbene terapije, ker lahko do njih pristopamo na dva načina, ne, kot glasbeno-terapevtsko ali pa enostavno izkoristimo njihov glasbeni talent in jih izobražujemo v glasbenem okolju, kjer pa ne gre toliko za to, katera glasba je tista, ki je njim najbolj ustrezna, zato ker je tukaj res potrebno upoštevati osebnost vsakega otroka posebej in tukaj ne gre zdaj za to, kakšno motno ima, ne? Gre pa za to, kakšne okoliščine zgradimo, da se te otroci počutijo varno, da znajo predvidevati, kaj se bo zgodilo, ne? Skratka, da jim ustvarimo okolje, v katerem se bojo lahko v optimalni meri izražali z glasbo.
kar nekaj raziskav je bilo narejenih na tem področju v tujini sploh, tudi v Sloveniji. Derek Paravicini je en tistih glasbenih savantov, ki je dokazal širši svetovni množici, česa vse so posamezniki z motnjami avtističnega aspekta sposobni, tako da res se da tukaj ogromno narediti. Pri posameznikih, rečemo, z motnjo pozornosti si lahko pomagamo z vsako glasbo, ki deluje predvsem v smislu spodbujanja alfa možganskega valovanja, kar pomeni sproščene budnosti, ki povečuje pozornost pri posamezniku. Če pa želimo, če pa vidimo, rečemo, da mo posameznik z ADHD ima enostavno preveč energetskega naboja trenutno, pa pomaga vsaka glasba, kjer lahko sprosti odvečno energijo. Kar se tiče inštrumentov, zelo močno pomaga tudi, če jih učimo, rečemo, karkoli v zvezi s tokali, kjer lahko odlijajo to odvečno energijo. Ja, tako da je pa res to bi bilo lahko čisto posebno poglavje, kako se lahko z vsako skupino otrok s posebnimi potrebami dela, ker se da izjemno veliko doseži. Tudi pri posameznikih čustveno-vedenskimi motnjami, kjer gradimo predvsem na tem, da se z glasbo regulirajo emocije in da znajo na ustrezen način potem izraziti svojo spet stisko ali neko nelagodje ali nek agresiven naboj, skratka, da se da preusmeriti to energijo preko glasbe na takšen način, da potem nastane prostor, da lahko tudi neko nalogo, ki je vezana na šolsko okolje, otroci lahko uspešno speljejo. Zdaj omenili ste tudi, da je predvsem odvisno od osebnosti, od počutja, mogoče nekih drugih stvari, kakšna zvrst glasbe bi mogoče komu pasala v nekem trenutku. Pa je bilo tudi eno vprašanje, Petro namreč zanima, če mogoče določenim osebnostim oziroma osebnostnim lastnostim ustreza bolj neka zvrst glasbe, mogoče lahko sklepamo kaj na podlagi te povezave. Na tem področju sta prebojno delo, raziskovalno delo upravlja Renfro in Gosling in sta ugotovila, da se z petimi dimenzijami osebnosti povezujejo tudi glasbene preference. In recimo, rečemo, odprtost kot ena izmed teh dimenzij se povezuje, rečemo, z jazzom, a ne, s glasbeno preferenco do jazza, tudi do klasike. A ne. Refleksivna glasba se povezuje s posamezniki, ki imajo nizek nevroticizem. Skratka, tukaj je res veliko raziskav bilo opravljenih, kako se osebnostne lastnosti povezujejo z glasbenimi preferencami. Ja, in to se vedno znova in znova potrjuje. Zanimivo, ne? V različnih kulturah, ja. Ja, tako. Potem mogoče tudi, če je bilo vprašanje, kako gledate na rap glasbo z vključenimi kletvicami, ki lahko deluje zelo depresivno in žal nekateri mladostniki zelo radi poslušajo. Ja, to je pa zdaj drug moment, kjer moramo zaznati tudi katarzično komponento glasbe. Ne? Gre za to, da na ta način, ko posameznik ali sam izvaja rap glasbo, ali pa jo tudi posluša, daje prostor, da se nestrinjanje s tem, kar se dogaja v svetu. Tudi, rečemo, ta agresiven naboj, ko se pojavlja pri posamezniku, ko se želi upreti, ko želi podati svoj glas, da to ni prav, ne, to deluje katarzično in pozitivno vpliva na regulacijo emocij. Seveda, ne, rečemo, to prihaja v spredje predvsem pri mladostnikih, ki so v obdobju uporništva in želijo svojim glasom se tudi na nek način odcepati od nekega varnega okolja, poznanega okolja in dati prostor svoje lastni osebnosti. Tako da jaz pravim, nobena glasba sama po sebi ni negativna. Kljub temu, da so kletvice prisotne, a ne, seveda to ne boš dal enemu mlajšemu otroku za poslušati, ki nima filtra in nam zostavlja
ravno samo kot spužva vse usrka vase, ampak za nekega mladostnika je pa to njegov lasten izraz, ki mu pomaga, da negativna čustva v bistvu sprosti na pozitiven način. A ne? Zaradi tega, ker boljš, da glasbo ustvarja, boljš, da glasbo posluša, kot pa rečemo, da greva neko delikventno vedenje, a ne? V neko neprimerno vedenje v določenem okolju. Tako da jaz bi rekla, da tudi tukaj lahko vidimo, da nekaj, kar morda na prvo žogo deluje kot negativno, sploh ni negativno. In enako je tako, kot sem že prej povedala, zrej v glasbo. A ne? Tudi vse raziskave kažejo, da če mi delamo fiziološke meritve, ja, imamo telo v stresu, ampak za nekoga, za enega mladostnika, ki je pa v depresiji, ki pa potrebuje večje fiziološko vzburjenje, da ga premakne ven neke čustvene apatije, je pa to spet pozitivno. Tako da vidimo, stvari niso tako enoznačne, kot bi morda na prvi trenutek mislili. Ne? Tako. Vidimo, moramo, kaj je za koga primerno in v kakšnih okoliščinah. Seveda. Zdaj, da vas ne bomo zadrževali predolgo, še mogoče lahko za konec vprašamo, ali bi v jeseni življenja se lahko pridružili kakšnemu zboru? Ja, pa seveda. To je pa tako dobrodošlo. Veste tudi zakaj? Zato, ker človek je družabno bitje in ko greš v zbor, najdeš stike s podobno mislečimi, to se stkejo tako čudovite vezi. In jaz vsekakor vsakmu predlaga, ki začuti v sebi, da si želi pet, čim prej najte eno možnost, en zbor v svojem okolišu in začnite prepevati. Ker če vidimo, kako se naše telo boljš počuti, kako kar naenkrat vse nelagodje, kar nekam izpuhti, kako enostavno začutimo v sebi to prijetno počutje, lejte, treba je pet, treba je čim več pet, plesati, igrati, kot sem rekla. Ni boljšega zdravila, kot je to. Tako da tista oseba, ki je to vprašala, gospa ali gospod, čim prej poiskati nek zbor v vaši bližini in začeti pet. Ja, zagotovo en velik ja. Tako ja, lepo. Še bi imeli mogoče kakšno sporočilo za konec, da zaključiva današnje druženje, no? Moje sporočilo je, da si želim, da bomo enkrat ljudje vsi skupaj zveneli kot neka harmonična glasba, kjer bo vsak lahko zvenel svojim avtentičnim glasbom, hkrati pa bomo ustvarjali čudovito skupno glasbo. In ko nam bo to uspelo, bo svet res svet z veliko začetnico. Lepo, se mi zdi res. Lep, čudovit zaključek tega izjemnega predavanja. Se mi zdi tudi berem ob strani komentarje, ki so res izjemni. Vsi pravijo, da toliko pozitivne energije na tem predavanju bilo. Tako da še enkrat hvala, da ste se podružili danes z nami. Pa srečno no na koncertu. Hvala vam res za povabilo in vsem, ki so bili prisotni, vsem, ki ste bili prisotni, res iz srca hvala, ker tudi jaz čutim vso to energijo od vas. Veste, ko nekdo ustvarja glasbo ali pa karkoli počne, to je vedno preplet energije in hvala vam, ker ste vi meni dali tako lepo energijo. Srečno in iz srca vse dobro. Enako, lepo bodite. Čao. Evo, pa se nam bo sedaj počasi pridružila Dijana, tako pozdravljena nazaj, nisi bila dolgo odsotna. Tako, enkraten pogovor in tudi enkratno predavanje. Yeah. Je dalo toliko razmisleka in razmisleka o glasbi na splošno. Kako lepo in pozitivno vpliva na nas, kaj ne Nina. Ja, se take pozitivne občutke, neko novo energijo. Kako pa tebe spremlja glasba tekom življenja? Se mi zdi, da vsak dan, no? Čisto vsak dan imam neko glasbo, že mogoče, ko hodim od doma proti fakulteti, imam glasbo na slušalkah in se mi zdi, da me čisto nekako pripravi na dan, napolni z energijo. Med učenjem imam glasbo, sicer potem
moje petje ni ravno najbolj točno, ampak imam toliko več veselja. No. Pa ti? Odlično, odlično. Jaz se enako počutim. Me tekom celotnega dneva spremlja. Tako, pa da se poleg predavateljici vam zahvalimo, bi se lahko na tem mestu zahvalili tudi našim podpornikom. Seveda, seveda. Znova najlepša hvala našim sponzorjem, ki nam omogočajo ta pozitivna predavanja. Tako da hvala AMZS-ju, Vzajemni, Škodi, Lidlu Slovenije, Zavarovalnici Triglav, Unikredit Bank, Petrolu, Skupini Primera in Nasti Mulej. Danes pa tudi hvala projektu Kako si, Društvo študentov psihologije in seveda časopisu Večer, v sodelovanju s katerim poteka Mariborski maraton pozitivne psihologije. Tako. Podporniki pa bodo imeli možnost tudi sodelovati z nami, nas podpreti na prihajajočih predavanjih, kar tudi sledi v naših dobrih, veselih novicah, saj v novem letu 2022 nas čaka sklop dogodkov Druga šola za starše, tako da znotraj dogodka se bo odvilo 10 predavanj in potekala bo od 5. januarja do 5. februarja 2022. Samo s to razliko, da bomo začenjali ob 18.30. Ponovno pa bo pester program prek spleta z vrhunskimi predavatelji in pa tudi brezplačno. Vsekakor vabljeni, da si lahko preberete o programu še več na naši spletni strani, bodo pa tudi še v prihajajočem času objave na Facebooku in Instagramu. Tako da pridružite se nam lahko kot poslušalci, kot zavod ali izobraževalne ustanove ali pa tudi kot podporno podjetje ali organizacija. Kar je pa še ostalih dobrih novic, vsekakor smo zadovoljni z letošnjim letom, bilo je izjemno, tudi na ta odmor oziroma premor bomo šli zadovoljni zaradi nagrad. Tako je. Ja, v bistvu se mi zdi, da smo kot projekt to leto dobili res ogromno nagrad, podpore. Nas veseli, no, da nas spremljate, pa omogočate, no, da se ta projekt še širi, da se bo ta beseda nekih pozitivnih predavanj, opolnomočenja nas širila, no, še naprej. V bistvu smo v tem letu postali dobri človek leta 2021, tako kot sem rekla, iz naše žene, torej smo bili izglasovani od vas kot dobri človek. Potem pa smo prejeli tudi nagrado Horus za najbolj družbeno odgovoren projekt v letu 2021. Tako da res hvala vam vsem, ki nas spremljate pa omogočate, da širimo projekt. Ja, in zdaj sem se spomnila tudi, če bi Nastja bila tukaj, bi vsekakor rekla, da pravzaprav mi nismo dobili teh nagrad, ampak ste jih pravzaprav tudi vi, ker hvala, ker nas spremljate in tudi ta predavanja delite z področja pozitivne psihologije in tudi razvojne miselnosti, se veliko novega naučite in tudi sami poskrbite za osebno rast in se razvijate iz predavanja v predavanja. Mogoče bi še na tem mestu lahko prosili, da delimo tudi to, kar imamo, še mogoče enkrat vabljeni, da podprete časoris, da pošljete SMS s ključno besedo časoris 5 na 1919. Gre v bistvu torej za mednarodno brezplačen spletni časopis za radovedne otroke. Tako da vabljeni, no, da delimo to dobrodelnost in v bistvu da delimo naprej, no, da damo nekaj nazaj. Tako. Za proti koncu pa še nekaj vam imamo za pokazati. V bistvu smo pripravili novo knjigo za vas. Pripravljali smo jo kar nekaj mesecev, v bistvu poletje in tudi jesen. To je naša prva knjiga, nova knjiga s citati. V bistvu se imenuje Pozitivna psihologija za dobro leto dni. In če nimate še ideje za božično novoletna darila, je to odličen, tak pozitiven način, kako obdarite vaše bližnje, sorodnike, mogoče tudi prijatelje in sodelavce. V bistvu se stoji iz obilo lepih misli slovenskih in tudi tujih avtorjev. Tako da ta knjiga s citati vam prinese in vas tudi pričaka z novimi lepimi mislimi, vam polepša dan, tudi vas spodbudi in tako.
Dostopna je pa v bistvu na naši spletni strani pod zavihkom Trgovina. Spletno povezavo boste našli v klepetu na Facebooku in YouTubeu, tako da si jo lahko že pravočasno zagotovite pred prazniki, mogoče za vas, da se razvajate, ali pa mogoče za vaše bližnje. Tako, kje imaš ti, Diana, nastavljeno? Jaz se rano gledam tu, vsako jutro preberem. Ja. Jaz tudi. Res je taka navdihujoča. Ja. Še ne na zadnje, pa da ne pozabimo, na našem Facebooku in Instagramu poteka nagradna igra. Sta dve nagradni igri pravzaprav, tako da vas tudi tukaj povabimo k sodelovanju za malo popestritve, pa mogoče bo sreča na vaši strani. Tako. Pa se mi zdi, da mogoče mi dve lahko na tej točki tudi zaključiva. Se vam res še enkrat zahvaliva, da ste nas spremljali celotno sezono. Predavanje bo posneto in na YouTubeu, tako da če mogoče zdaj niste uspeli slišati vsega, lahko obiščete naš portal na kanalu YouTube, pa si ga pogledate v celoti, mogoče delite med prijatelje. Pa z moje stranino še enkrat res čudovite, lepe praznike, mirne, da boste res uživali, s srcem, no, z ljudmi, s katerimi se boste družili in mogoče vzeli kakšno pauzo in preprosto uživali. Dodajam še ene lepe, radostne, vesele praznične dni in pa tudi pozitivno, pogumno, uspešno leto 2022 in se vidimo na šoli za starše zelo kmalo. Tako, lepo bodite, srečno. Srečno. Ko Janez hitro potrebuje zdravnika splošne medicine ali specialista, nič več izgubljen ne kliče na okoli za informacije. Zanj vse uredi varuh zdravja. Sklenite tudi vi zdravstveno polico in si zagotovite dostop do zdravnika, ko ga potrebujete. Tudi nadaljavo.